Se ti zdi, da zmeraj znova nekaj ustvarjaš in testiraš, pa še vedno nimaš konstantnega dotoka strank? Če je tvoj odgovor da, potem je ta epizoda točno zate. Hej, dobrodošel, dobrodošla v podjetniškem podcastu Legendarni, ki je namenjen vsem, ki želite svojim delom pustiti trajen pečat in ustvariti več kot le uspešen posel. Če se še pa ne poznava, moje ime je Maja in podjetnikom in podjetnicam pomagam pri gradnji brenda, vse od postavitev temeljev celostne grafične podobe, spletne strani, ki konvertira obiskovalce v stranke in rasti in razvoju brenda. Se ti že kdaj zgodilo, da mogoče slišiš pri kakšnem mentorju ali pa pri kom, ki ga spremljaš mogoče iz marketinga, da slišiš za kakšno dobro idejo in potem jo implementiraš. In potem slišiš eno drugo idejo in implementiraš še to. Pa poskusiš še nekaj tretjega, pa četrtega, pa petega, ampak v resnici mogoče nimaš pa dobenega sistema, ki bi ti konstantno prinašal stranke. In potem se v bistvu lahko zapelješ v en taki začarani krog nenehnega raziskovanja in pa nenehnega iskanja kaj bo pa zdaj zares delovalo. In tukaj je lahko en velik problem, da v bistvu si ne zgradimo sistema in ga potem optimiziramo, da nam deluje, ampak da v bistvu svoj čas namenjamo temu, da nenehno testiramo, kaj bo delovalo, in ker nismo niti dovolj konsistentni, mogoče niti ne uberemo prave poti, potem nimamo rezultatov. In seveda potem običajno sledi kakšno razočaranje ali pa kaj takšnega, ali pa se nam mogoče celo lahko na čas zdi, da pač ne moramo delati tako, kot vsi delajo, pa moramo mi narediti na nek čisto nov način, ali pa da ne smemo zmeraj znova uporabljati samo enega sistema, pa moramo biti zmeraj kreativni in tako naprej. Ampak, če samo pomisliš, mogoče spremljaš sigurno na spletu, spremljaš koga, ki zmeraj znova v resnici ima enak sistem, enak način, enako komunikacijo, govori o enakih stvareh in tako naprej. To so večinoma tisti ta veliki uspešni podjetniki, ki nenehno v bistvu imajo oziroma sledijo eni zadevi, ki pri njih deluje in je optimizirana. In to v resnici, da imajo sistem in da nenehno tudi recimo govorijo o ene in istih zadevah, v resnici to ni lenoba, ampak je v bistvu sistem, ki deluje za njih. In seveda tudi za vse, ki smo mogoče še malo manjši podjetniki, lahko to prav tako deluje, če si ga v bistvu smiselno postavimo. In če si postavimo v bistvu takšen sistem, ki ogreva, ki gradi odnose z našimi idealnimi potencialnimi strankami in jih naravno potem pelje tudi na naslednji korak, mogoče je to tudi nakup ali kaj drugega, karkoli pač je smiselno na tvoji poti za tvojo idealno stranko, potem seveda lahko si zgradimo tak sistem, ki deluje namesto nas, tudi ko mi ne delujemo. Oziroma si lahko z drugimi besedami osvobodimo svoj čas, ker ne rabimo nenehno zdaj prežati in iskati nove stranke, ker lahko si vzamemo čas mogoče za kakšne druge projekte, ki bodo dejansko prinesli nam še boljše rezultate in ne samo, da nenehno testiramo, ki lahko se bomo mogoče tudi bolj posvetili svojim strankam in bojo tako še bolj zadovoljne in pa svojemu primarnemu delu, za kar smo mogoče tudi šli na poslovno pot. In pa tudi mogoče s kakšnimi drugimi projekti, ki bojo poskrbeli za rast pa razvoj našega posla oziroma brenda. In pa seveda več časa zase, za svojo družino, za bližnje, hobije in vse ostalo. Ravno danes sem brala zjutraj še eno knjigo, kjer je noter bilo vprašanje, kaj bi počela, če bi na teden imela še, 5 ali pa 6 dodatnih prostih ur. Kako bi jih zapolnila, kako bi izgledalo tvoje življenje. In sem se prav zamislila, kako v bistvu drugače bi to bilo. In mogoče je tudi zate to lahko en taki opomnik, da se vprašaš, kako bi izgledalo. Zakaj? Zaradi tega, ker če si naredimo jasno sliko, kaj želimo takrat delati, bomo tudi potem imeli neko večjo motivacijo, da potem si taki sistem, ki nam bo osvobodil čas, tudi ustvarimo, zaradi tega, ker vemo, kaj nas potem čaka, kakšno življenje bomo živeli, kaj si bomo privoščili, kaj bomo počeli in vse ostalo. In mogoče je zdaj tvoje vprašanje, ampak Maja, kako si zdaj postavim tak sistem? V resnici ni nič tako
zelo zahtevnega, seveda pa je pomembno, da so vključeni vsi potrebni delčki in da so predstavljeni, narejeni na pravi način. Zdaj, o katerih delčkih govorim? Recimo, eden sistem, ki ga lahko ima čisto vsak izmed nas, vsak podjetnik pa podjetnica, ki si ga lahko ustvari, je torej sistem, kjer ogreva popolnoma nove ljudi, torej tiste hladne skeptike, ki še te ne poznajo, ki še ne vejo, da obstajaš in tako naprej, in naravno vodi tudi v nakup. In to je v bistvu sistem oziroma lijak brezplačnega darila. Velikokrat verjetno si že se kdaj prijavil ali pa prijavila na kakšno takšno darilo, kjer daš svoje ime pa svoj naslov in potem v zameno dobiš ali kakšen PDF, je zelo pogosto, ali kaj takšnega. In jaz velikokrat potem tukaj dobim vprašanje, ampak Maja, a to še sploh deluje, ker je poplava vsega tega in tako naprej. In moj odgovor je zmeraj, ja, če je narejeno strateško in pa premišljeno. Potem je zelo učinkovito in zelo lepo lahko deluje in generira nam stranke na avtopilotu. Če pa je to narejeno zato, da pač imamo in da naredimo kljukico, to je tista varianta, da slišimo nekje, da moraš imeti brezplačen PDF in potem ga greš narediti ali pa pogledaš, kaj lahko daš brezplačno in daš in potem ni rezultatov. Mogoče se prijavijo na to darilo, ne pelješ jih pa naprej. Ravno tukaj govorimo o tem lijaku oziroma o tem, da potrebujemo torej sistem. Prvo kot prvo v bistvu se odločimo, kam bo to darilo vodilo, torej kaj bi v najboljši fazi torej prodajalo, in potem v bistvu gremo z načrtovanjem nazaj določiti, kaj je sploh smiselno, da je to darilo, da bo potem naravno peljalo naše obiskovalce oziroma te naše hladne skeptike, jih ogrelo in peljalo naprej. In običajno se torej začne z darilom, kjer se prijavijo na našo mailing listo in potem z negovalno e-mail sekvenco, ki naravno vodi v nakup oziroma katerikoli korak, ki ga pač imaš. Včasih je lahko tudi to rezervacija na posvet ali pa direkten nakup, ali pa nakup česa drugega ali pa kakšno drugo darilo, če jih moramo še malo bolj ogreti in tako naprej. Skratka, možnosti je veliko, tak sistem pa si lahko postavi čisto vsak izmed nas. Ni tako zahteven, ko se mogoče sliši, sploh ko greš enkrat, spoznaš, kako v bistvu to strategijo, kako zastaviti, lahko to znanje v bistvu uporabiš pri vseh svojih ponudbah. Tako da ti definitivno toplo priporočam, da mogoče vložiš nekaj časa, pa če je potrebno tudi nekaj denarja v to, da dobiš to veščino, ker ti bo na podjetniški poti še kako dobro služila. Če pa si želiš, da ti jaz pomagam na tej poti, pa pokukaj spodaj, bom pustila nekaj linkov, kako lahko sodelujeva oziroma kako te lahko podprem na tvoji poti, da lahko ti potem pomagaš še več svojim idealnim strankam, ker pa je nekako moja misija na moji poti. Tako da jaz upam, da ti je pomagalo, da ti je dalo mogoče en drugi uvid v tem, da v bistvu ni dovolj, da samo testiramo, kaj bo delovalo pri nas, ampak da v bistvu postavimo sistem, ga potem še optimiziramo, da res lepo in više konvertira, da lepo vodi in potem samo v bistvu polnimo ta lijak. Lahko si predstavljaš, koliko se ti osvobodi čas, ko samo v bistvu stopaš oziroma pridobivaš te nove hladne skeptike oziroma delaš na tem, da prideš pred nove oči, vse ostalo pa od zadaj ti dela sistem, avtomatsko pelje in ogreva tvoje stranke. Tako da definitivno toplo priporočam. Jaz, če bi se še enkrat začela podjetniško pot, bi verjetno to bil kar eden izmed prvih korakov, ki bi jih naredila, tudi če še ne bi imela spletne strani, zaradi tega, ker je to res tako zelo pomembno, da imamo, ker si res osvobodimo čas in lahko hkrati zaslužimo seveda tudi več. Najbolj pomembno pri tem pa verjetno je tudi to, da pomagamo večjim strankam. Tako da želim ti veliko uspehov, pokukaj spodaj v komentar oziroma spodaj v opis tega videa oziroma pod videom, kjer ti pustim pa vse potrebne linke. Uživaj in srečno, pa predvsem uspešno. Čau! Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast na najljubši aplikaciji, kjer poslušaš podcaste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovit dan.